Alumni Connect, podcast, ki uspešne zgodbe alumnov ekonomske fakultete pripelje med vas. Ne zamudi in se pokonektaj z nami. V tokratni epizodi je moja gostja Saša Zor, naša nekdanja študentka in naša alumna. Njeni začetki in večinski del kariere segajo v segment turizma. Lahko bi rekel, da je pomagala Bled uvrstiti med vrhunske kongresne destinacije in stala v prvi vrsti ob odprtju hotela Intercontinental Ljubljana. Po 15 letih pa se je odločila za spremembo in se podala na svojo podjetniško pot. Saša, lepo pozdravljena v Alumni Connect. Hvala lepa, Filip, za tak lep uvod in tudi za povabilo. Zdaj pa, ker sem dal takle kratek uvod, bi rekel, da je malo prekratek, da povzamem vse tvoje izkušnje, tvojo kariero, pa bi mogoče te tukaj malo izval pa vprašal, kako bi se pa ti sama predstavila, če bi te nekdo vprašal, kdo je pa Saša Zor? Se mi zdi, da je na to vprašanje vedno izziv odgovoriti, predvsem zato, ker na neki točki dojameš, da si veliko več kot samo titule, vloge, potem se pa malo vprašaš, kdo pa si, če se olupiš teh vlog. Sama sem se znašla na eni točki življenja, ko sem se konkretno potem vprašala in danes verjetno ne bi rekla, da me v prvi vrsti identificira kariera. Čeprav je to, ta želja po ustvarjanju vedno v bistvu bila en močen steber moje osebnosti, tudi mojega poslanstva. Ampak definitivno me danes najbolj identificira moja družina, to, da sem mamica dvema fantkoma, žena in seveda tudi samostojna podjetnica. Zadnje 2 leti, tako kot si že v uvodu nakazal, je bil nek tak prelomni moment, ko sem se odločila, da vse izkušnje, ki sem jih pridobivala tekom let, nekako združim in v neki novi obliki ponudim naročnikom. Še vedno sem dejavna v svoji primarni industriji, tam kjer sem doma, v hotelirstvu, ampak tudi širše. Tako da gre za en tak preplet, bom rekla, ki se je zgodil čist tako, ko sem sama osebnostno rasla, pa potem tudi posledično poslovno. Mogoče zdaj na tej točki, pa kar začela tukaj, zakaj si se recimo odločila, kaj je bil ta trigger, da si rekla, zdaj pa mogoče hotelirstva, turizma nekako imam dovolj oziroma sem mogoče dosegla tisti vrhunec, pa se odločam zdaj za neko samostojno pot? Jaz sem imela neko tako, ne bom rekla srečo, ampak moja osebnost, moja življenjska pot, okoliščine so me v sistemih nagrajevale do mere, da sem zelo hitro naskakovala po funkcijah. Ekipa, s katero sem gradila v bistvu večino svoje kariere, mi je zaupala, me sabo vzela potem na različne postaje, ne samo znotraj enega podjetja. Tako da sem dejansko izkusila že zelo mlada vodstvene čevlje, vodila prodajo in marketing takrat edinega 5-zvezdičnega hotela v Ljubljani, potem šla v bistvu v največjo turistično skupino v Sloveniji, kjer sem se prvič znašla s tem izzivom vodenja na daljavo. To je bilo pred COVID časom, ko nam je že sistem malo pomagal pri tovrstnem tudi delegiranju, razvoju timov in tako naprej. Ampak v tistem času sem res videla, kaj pomeni, da si stacioniran na eni lokaciji in potem v bistvu gradiš sistem in svojo ekipo na 6 drugih destinacijah po Sloveniji, obenem odpiraš določene podružnice v tujini. Končno sem izkusila tudi eno mednarodno blagovno znamko in doživela ta prestiž v hotelirskem smislu in se plasirala tudi v tujino. Potem me je pa dejansko ta dvojna materinska vloga, kjer sta se mi 2 življenjska čudeža zgodila en za drugim, to mi je pa dal tisti veter v krila, da sem si rekla, če sem pa to lahko dosegla kljub oviram, potem pa ni vrag, da ne bi še poskusila in odprla svojega podjetja, da v bistvu vse, kar sem se naučila, lahko plasiram v nekoliko drugačni obliki, s prioriteto družine in tega časa, ki ga lahko namenjam svojim otrokoma. Obenem pa, da lahko še vedno ustvarjam to, v čemer mislim, da sem dobra in to, kar res čutim, da lahko pomaga puščati neko sled. Tako zelo en tak močen občutek, imam eno tako gorečo željo, da ne samo opravljam neko svoje delo, ampak soustvarjam neke spremembe v ljudeh. Wow, sliši se res zanimivo, vrhunsko, obenem verjetno je bil ta preskok kar težek, sama si povedala v času vrhunca kariere, v bistvu potem materinstva.
je bilo verjetno kar nekaj izzivov za prestop, pa tudi verjetno ta miselni preskok je treba verjetno zamenjati, prestaviti, preskočiti. Ja, zelo dobro si v bistvu nakazal ravno ta mindset shift, ki se mora zgoditi, ko daš ti titule, vizitke, izvoljena članstva v raznih bordih, v združenjih, to eminenco, ki pride zraven funkcije, ko imaš pač vzpostavljeno ekipo, nek sekretariat, nekoga, ki konec koncev skrbi za avto, mislim, neko komoditeto življenja, ko daš to vse stran, se olupaš v bistvu tega, da začneš graditi iz nič. To pomeni najeti svojo pisarno, opremiti svojo pisarno, ne vem, mogoče počistiti, pripraviti prostor in potem začeti tudi s kreiranjem te vsebine. Slovenija je, kar se tiče ponujanja mogoče teh konzulting storitev, kjer sem jaz dejavna, tudi nekoliko specifična, bolj cenimo oprijemljive stvari in posebej turizem, ko je taka intuitivna panoga, recimo do konca mogoče investitorji mislijo, da tovrstne pomoči niti ne potrebujejo. Šele potem, ko se začnejo težave, ko vidijo, da ni tako lahko na trg plasirati neke nove turistične projekte, to, da si ti rad turist in da veš, kaj je dobro v smislu neke izkušnje kot gost, te še nikakor ne postavlja v funkcijo, da lahko tak produkt tudi uspešno plasiraš in v bistvu potem žanješ neke rezultate. Tako da je ta pot od tistega prvega srečanja, spoznanja, da recimo bi potrebovali neko tovrstno storitev, pa do tega, da se sklene neka pogodba, začne delo, lahko kar dolga. In v tem procesu se pa sam s sabo soočaš z različnimi občutki, ki jih pač prej v sistemu nisi bil vajen, ko si užival to varnost in stabilnost. Tako da so sigurno izzivi, na katere se je treba nekako prilagoditi, te blazne oscilacije v projektnih mesecih, ko je vsega preveč, in potem v mesecih, ko je tako zatišje, da se mogoče začneš malo po lastni vrednosti lahko spraševati, ampak tukaj je res priložnost za rast. Zato vedno omenjam to osebnostno rast. Mislim, da ne gre eno brez drugega, da sta zelo tesno povezani. Ja, vsekakor ne. Je, bi rekel, zelo tesno povezano in pač nekako pomeni tudi nujno, če želimo biti dobri pol, ko ponujamo neko storitev, sploh recimo konzulting. Pa mogoče tukaj, ko si omenila, recimo, da je bil ta switch, prej sva imela, ne vem, naročeno vozilo, vse je bilo recimo zorganizirano, potem pa kar naenkrat se znajdemo, da nimamo več tega, pa me zanima, a si se težko privadila na to, pa še nekaj drugega, mogoče večkrat govorimo o uspehih, ki jih dosežemo. Kaj pa tisti faili, recimo, ki so se ti zgodili, ko si res šla čisto na svoje? Tudi ta definicija uspeha se je recimo pri meni osebno zelo spreminjala. Če mi je včasih uspeh pomenil funkcija, titula, plača, neki na zunaj prepoznani dosežki, neka ta zunanja manifestacija, to, da kaj je pomenilo, recimo, da si nek overachiever v času šolanja, pa potem kasneje, je drugače, kot mogoče ta uspeh vrednoten danes. Danes je moj uspeh to, da uspem preklapljati med vlogami. Te konkretno situacije tudi 10 let nazaj nisem imela. Ampak jaz si kot blazen uspeh štejem v dnevu nek presečni moment, ko uspem ob 3:30 reševati neko situacijo ene multinacionalke na področju recimo kadrovske motivacije in potem uro kasneje grem v Harry Potter svet z mojima majhnima otrokoma in se pač lahko uživim v to njuno reševanje zaklada, ki je en kovanček zakopan sred našega vrta. To je nek miselni preskok, ki konec koncev meni daje vedeti, če sem to sposobna narediti, da imam neke vrste balans. Da imam vsaj približno razporejeno pozornost, niti ne pričakujem tega od sebe vsak dan. Ampak tako hočem reči, ta definicija uspeha se blazno recimo tudi pri meni osebno spremenila. Kaj so pa tisti faili, oziroma ki si omenil, da se ne sliši vse samo tako, da je šlo vedno samo vse navzgor, pa da sem se vedno v bistvu počutila, da delam v življenju samo kljukice. Bom rekla, moje življenjske okoliščine so bile takšne, da jaz tudi študijskih let nisem izživela v polnosti v smislu nekega druženja, absolventskega staža, ki sva prej na začetku par besed na to temo.
Jaz sem bila ena tistih, ki sem sama živela od štarta študija in bila v bistvu primorana za svoje stroške življenja tudi sama poskrbeti, ob tem pa biti dobra oziroma zelo dobra študentka, ker me je pa k temu konec koncev gnala neka taka moja čisto osebna želja. In v bistvu te predispozicije so me po eni strani naredile zelo močno na področju doseganja nekih ciljev, sem bila zelo k temu usmerjena, nagrajena konec koncev v sistemih za te svoje angažmaje, ampak po drugi strani je pa sledil ta v bistvu davek odrekanja, ki se je pa poznal predvsem na zdravju. Ne navzven, kolikor navznoter. Da sem pa mogoče na osebni plati življenja izkusila, kaj to pomeni neuresničena želja, kaj to pomeni, da z neko formulo vlaganja, angažiranja, tega puša dobiš samo kontraodziv in ne dosežeš tistega, kar je pa mnogim bilo popolnoma samoumevno. Tako da sem zelo veliko potem kompenzirala skozi delo in neko hiperaktivacijo. Tako vsaka življenjska pot ima neke specifike in kar se na eni strani mogoče zdi blišč in slava in vse pozitivno, na drugi strani sigurno pomeni nek težek nahrbtnik, ki sem ga pač nosila bolj kot ne v, bom rekla, intimi nekega svojega obstoja. Tako da nekih navzven neuspehov jaz v življenju nisem imela, ker sem imela prej drugačen izziv. Moji starši so bili celo veseli, če sem kdaj kakšno štirko domov prinesla, tako se je oči hecel, normalna je. Tako da sem se na skrivaj učila, da bo tista ta prava petka pa z blazinami pokrivala režo pri vratih, da se ni videla, da jaz po noč še pilam tiste zradne detajle. Ampak kot rečeno, moji osebni neuspehi so bili pa tisti, ki sem se vprašala, v bistvu tako, moja pot gre v to smer, jaz sem si pa nekaj drugega mogoče v tistem življenjskem obdobju predstavljala, bom to uspela zdaj združiti, a imam jaz lahko vse. In danes lahko rečem, lahko imaš vse, samo ne istočasno. Zanimivo. Zdaj pa omenila si prej, nekaj si rekla na šolanje, fakulteto. Vmes si dala to tako dobro iztočnico, da si zmožna zdaj ob 3:30 recimo imeti za neko multinacionalko razgovor, pol pa čarobno preskočiš v svet magije in Harry Potterja. Pa bi mogoče zdaj na tej točki Mija čarobno preskočila na začetek, recimo, kjer se je načeloma recimo se začelo. Odločila si se za študij na ekonomski fakulteti, pa bi mogoče tukaj res opisala tisto, zakaj si se tako odločila za ta študij, kako ti je bilo, nekaj si že rekla, da nisi ga mogla doživeti še po tisti drugi plati, ampak vseeno me zanima izkušnja. Izkušnje. Vežejo me zelo lepi spomini na ta leta, predvsem v smislu, da jaz sem bila dobra v tem, da sledim nekemu sistemu. Zame je bila fakulteta podaljšek gimnazije. Jaz sem poznala to formulo, koliko moram vložiti za to, da dobim tukaj nek rezultat. Ta del mi je vedno bil blizu, mi je ležal in se mi zdi, na fakulteti res dobivaš tiste potrditve, tudi te pomagajo izgraditi osebnostno, ko vidiš, da se nek angažma splača, ko dobiš neko prepoznavnost, bom rekla, ali pa med profesorji, ki jih tako globoko ceniš, spoštuješ, gledaš kot neko avtoriteto. Tako da me vežejo po tej plati zelo taki prijetni spomini. Si pa včasih tako želim, da bi mogoče tudi malo več te sproščenosti lahko takrat doživela, da bi lahko recimo se tudi sama v tujini takrat preizkusila, ko se je v bistvu ta val začel in so potem množično v bistvu moji študentski kolegi odhajali. Ampak sem v bistvu te svoje življenjske okoliščine, ta hendikep po eni strani izkoristila pa kot svojo supermoč. Sem zelo veliko delala zraven, dobivala te izkušnje in to mi je pa dajalo eno konkurenčno prednost. Sigurno je potem, zato vedno pravim, sta dve plati. To, kar je bilo na eni strani mogoče enega zadržka, na drugi strani je bilo ravno zaradi tega potem mogoče malo lažje, ker sem dala toliko in toliko intervjujev, čez sem imela že zelo veliko priporočil in lažje potem vstopila na trg v bistvu dela. Nisem imela tukaj nekih težav, je šlo vse tako zelo fluidno. Sicer pa se mi zdi, da se tudi na fakulteti tako nekako izuriš v organizaciji časa,
v povezovanju, navezovanju nekih stikov z mnogimi, še danes smo res taki tesni osebni prijatelji. Vedno se mi zdi, kot nekdo reče, si pa tudi tam študirala, jaz tudi, pa tako potem iščeš tiste korelacije v letnikih, a si se kdaj srečal. Tako je eno tako pomembno obdobje v odraščanju in vsekakor zame je bila ta fakulteta, v bistvu, kar se tiče tega, kar počnem zdaj, v bistvu smiselna odločitev. A je bila to tvoja prva izbira? Recimo, zakaj si se rekla, si zaključila gimnazijo? Ja. A si sploh razmišljala, da bi šla karkoli drugega študirati, da si rekla, ekonomska fakulteta, zanima me biznis, zanima me, ne vem, turizem, kakorkoli, jaz grem sem in tule bom rasturala. Bi si želela včasih, da bi imela to jasnost, ampak ne. Jaz sem en tak multipraktik, tudi en tak umetniški tip, umetniška duša. Mene je pač zanimalo udejstvovanje z rokami, ta umetnost. Igrala sem klavir, tudi končala srednjo glasbeno šolo. Rada sem pela, plesala, tako da sem imela to zelo močno plat. V gimnaziji sem bila pri vseh predmetih kar enakovredno uspešna in se nisem znala v tistem času sama nekako identificirati, kaj mi res leži, in sploh pa nisem videla med tem, kaj mi leži in to, kaj bi rada počela, neke povezave. Tako da sem se odločila takrat zelo po intuiciji tistega, kar se mi je zdelo, da mi bo največ časa dal, pa največ širine, da bom pa tekom teh 4 let pa le ugotovila, kaj mi leži. Tako da turizem nikoli ni bil v bistvu na tem seznamu. Se je zgodil, bom rekla, spontano, ne bi pa rekla, da je bilo čisto naključje, čeprav sem dostikrat to označila kot naključje, ampak verjamem, da sem v pravem momentu spoznala prave ljudi, ki so v meni prepoznali ta potencial, da ne glede na to, da mi mogoče ležijo tudi malo bolj naravoslovne smeri ekonomije, da v bistvu je ravno to delo z ljudmi, ta človeški faktor, tisti, v katerem pač sem jaz mogoče lahko zelo dobra, če se me usmerja v to. Tako da so me neki ljudje ključni v bistvu takrat, preden sem se sama videla v tej panogi, videli, povabili, jaz sem šla za tem in od takrat naprej v bistvu turizem ni samo več moja služba, je ena taka močna moja identifikacija, življenjski slog in kljub temu, da bi bilo mogoče lažje kdaj kaj drugega, vedno se vračam nazaj domov. Pa se pravi, turizem si tukaj potem izbrala kot smer? Nisem. Nisem, izbrala sem marketing, takrat zelo taktno, ker tudi mi je bil najbolj naklonjen urnik glede dela, se mi je zdelo tudi, da ne bo tukaj angažmaja, mislim čisto realno. Sem se zelo pragmatično takrat za to odločila. Nekaj najbolj splošnega sem iskala. Delala sem pa ves čas v zelo različnih sferah, nekaj v računovodstvu, v financah, tudi v trženju, v prodaji, v marketingu. Tako sem nekako izkusila malo več teh smeri in sem v bistvu potem tudi videla, da je ta kreativa, ki me mogoče poganja skozi druge življenjske poti, lahko v bistvu potem tudi preko posla nekaj, kjer dosegam neko dodano vrednost. Tako da še vedno zelo rada ustvarjam. Tako razmišljam, kako bi iz danih inputov naredila nek preobrat, neko zgodbo, dosegla neko globino, tako da to mi je pa ostalo. Je vsekakor za marketingaša, to mislim, da je ključna zadeva. Zdaj pa samo omenjaš, da si veliko dela med študijom. Si zagovornica, da recimo študent je, ali pa človek, ki študira, posameznica, že dela med študijom in da preizkusi čim več različnih področij, kot si jih zdaj omenila, recimo? Jaz mislim, da je ravno tukaj prednost ekonomske fakultete, da ti tudi s takimi urniki in da te obremenjenosti, kar se tiče dela, prisotnosti, ni toliko, da ne bi mogel. Mislim, da je to ena velika prednost. Ker če študij dojemaš samo tako per se, se mi zdi, da imaš potem kasneje lahko malo večjo krizo. Tako da absolutno se mi zdi to velika prednost in tudi recimo način študija preko case studijev. Tukaj sem jaz sama vedno najbolj uživala, ko so bile take tematike, da se mi je res zdelo, da sem zelo blizu tistemu, da jaz potem ta znanja uporabim v praksi. In še danes, ko sama facilitiram recimo razne delavnice, se vedno trudim, da uporabim tak model in vidim, da je tudi pri udeležencih najbolj sprejeta. Tam, ko dajem primere iz svoje prakse, zelo konkretne, pa ne glede na to, iz katere industrije,
se mi zdi, takrat se največkrat zgodijo tiste formule v glavah, da rečeš, samo drugo spremenljivko dam, pa dobim lahko nek podoben output, veliko bližji, kot če se učiš tisto strogo teorijo. Tako da absolutno ja, čim več dela med študijem. Pa mogoče imajo tukaj študenti velikokrat problem, recimo, ne vejo točno, ali bi zdaj delali eno stvar konstantno čez celotni študij, ali bi skozi malo menjali, oziroma kaj je nek recept, pa neka formula, zdaj če smo pri teh formulah. Ja. Kaj bi rekla? Se to potem v bistvu ta formula je za se vprašati tudi kasneje v karieri, a je boljš, da takrat, ko nisi zadovoljen z neko službo, s delovnim okoljem, s tem, kar delaš, da zamenjaš ali da pokažeš neko vztrajnost, pa skušaš v danih okvirih v bistvu iz tega nekako potegniti največ. Tako da jaz ne verjamem v univerzalne formule. Jaz mislim, da vsak ima odgovor v sebi in da ta način, ki je meni v bistvu prinašal nek rezultat in meni služil, ni aplikativen kar na splošno za vse. Jaz sem pa predvsem vedno na delovnem mestu iskala, da se dobro počutim, da imam neke odnose, ki me bogatijo, neke uradne in neuradne mentorje, od katerih se lahko učim, da sem lahko vzporedno tudi rasla. Vedno, ko sem imela tak občutek, nisem čutila potrebe, da bi menjala, tudi če mogoče samo delo ni bilo vedno samo tisto, kar mene zelo veseli, in tudi danes je tako. Veliko tega dela, ki ga jaz opravljam, je dolgočasnega, v resnici suhoparnega, je obračanje podatkov, so pač Excel tabele. To ni nekaj, kar bi bilo v zelo tesni povezavi s kreativo, ki sem jo prej omenjala, pa z bleščečimi hoteli, pa službenimi potmi, pa tako povezovanjem, sestanki. Ampak je treba tudi to oddelati. In če veš, zakaj, če imaš pri sebi to razčiščeno, kaj je, v bistvu, zakaj je to potrebno, potem tudi ni tako težko, oziroma vzameš v zakup. Tako da nimam žal kakšne skrivne formule, ki bi bila taka, ampak za mi je bil splošno posebej rabo. všeč tale, ko si rekla, da verjetno, oziroma naj bi vsak nosi odgovor sam v sebi. Zdaj pa, recimo, jaz sem zmeden študent drugega letnika, kaj so neki principi, da jaz recimo si pomagam, da najdem ta odgovor čim prej v sebi, recimo. Kaj bi ti rekla, da nekako je go-to strategija za to? Zelo dobro vprašanje. Sama se s takim vprašanjem gotovo nisem ukvarjala v tvojih letih. In tudi, ko sem razmišljala, recimo, kaj bi sama sebi dala kot nek nasvet, oziroma kako bi se usmerila z današnjim vedenjem, da ne rečem modrostjo, ki jo tudi sama, v bistvu to je neka taka celoživljenjsko iskanje, učenje, ampak težko se mi zdi prehitiš čas. Mislim, da se treba zavedati, da vsaka stvar mora dozoreti. Tako moja babica je imela skoraj 100 let, je vedno rekla, hruška pade z drevesa, ko je dosti zrela, nič prej. In karkoli bi bilo za pričakovati, da boš prehitil ta svoj cikel in z neko zunanjo informacijo dosegel nekaj, kar sicer ne bi, če bi tako v življenju delovala, bi bilo čisto preveč enostavno. Da bi samo mogel neko knjigo prebrati ali pa nekoga spoznati, srečati, od nekoga dobiti nasvet, pa bi ti rešil celo življenjsko situacijo, ne bi bilo pol toliko zanimivo, kot je, ko nimaš teh informacij. Mislim, da to mora vsak sam doživeti, najti. Včasih je lažje, ko se povezuješ, ko artikuliraš svoje misli, se družiš neki s svojimi kolegi, neki da iščeš mentorstva. Meni je bilo to recimo tudi potem kasneje v karieri, bom rekla, en tak najbolj učinkovit način, kako sem tudi sebe iskala, ker so mi bolj izkušeni kolegi zastavljali taka vprašanja, da sem potem pri sebi iskala drugačne odgovore mogoče. Tudi malo so mi ogledalo nastavili, malo sem se pustila mogoče izzvati na določenih stvareh in se mi zdi, da to, da ljudje smo do te mere družabna bitja, da se veliko te čarovnije zgodi ravno zato, ker se med sabo družimo, povezujemo in da pametno izbiraš svoj krog. Identificirate krog ljudi, s katerimi preživljaš največ časa. Zdaj pa, če so to taki, ki se vsi iščejo, ki vsi živijo doma, vsi po liniji najmanjšega odpora, ki tako ne razmišljajo o svojem jutrišnjem dnem, potem te ta del povleče, pa si bolj prisoten verjetno v trenutku, pa se bolj zabavaš, pa tako. Pa ima tudi to nek svoj smisel. Če se družiš z bolj ambicioznimi, s takimi, ki non-stop naskakujejo neke svoje sanje, ki so mogoče celo malo bolj izkušeni, malo starejši od tebe,
ki te non-stop izzivajo, da moraš malo hitreje teči, zato da jim boš kos, da te vzamejo, da boš pripaden tej skupini, zopet nekaj drugega iz tebe izzovejo, ampak nimaš pa tistega zabavnega faktorja. Tako da jaz verjamem, da odgovore ima v resnici in te ključe vsak v sebi, da življenje je sestavljeno iz nekih ciklov in da univerzalnih formul in nasvetov ni. To nam je dokazala tudi današnja doba umetne inteligence, ko so vse informacije na dosegu roke, ko vse lahko pogooglamo, vse podatke izbrskamo, pa na koncu smo res toliko pametnejši. Ne, sej se zelo strinjam, že prej smo omenila, da pač ne moreš obe strani enako v bistvu graditi, pač če se za nekaj odločiš, bo neko tveganje oziroma nekaj bo, rekel, slabše pešalo, kakorkoli. Mogoče je pa pol ta dober balans, da probamo in to skupino, recimo, če smo zdaj pri skupinah, ko mogoče živijo v trenutku, pa samo za jutri, pa mogoče tisto, ki je bolj intenzivna, pol pa se sami nekje najdemo, kaj je neka naša ambicija ali pa mogoče nek naš ključ odgovor za uspeh v našem življenju, ki si ga pa zadamo. Tako, pa tudi to, kar sva prej recimo malo tako metaforično, Saj življenje je sestavljeno iz teh trenutkov, da si danes v vlogi ali pa ob neki uri v vlogi svetovalca, potem si pa pač del Harry Potter predstave. Čar je v tem preklapljanju, se ni treba odločiti pa v enotirno slediti samo enemu sistemu. Glih to je čar, da dosežeš neko svoje ravnovesje, da ni ekstremov, jaz se pa pač zavedam, da brez odrekanja ni rezultatov, ne gre. Po najbolj strmi poti navzgor je treba hoditi, če hočeš doživeti najlepši razgled. Ne gre drugače. Je pa seveda danes moja poza lahko bolj sproščena, lahko bolj komuniciram to potrebno nežnost do sebe, prizanesljivost, kakor sem jo 20 let nazaj, ampak v teh 20 letih nisem prav veliko počivala. Ja, ker 20 let nazaj smo bili na začetku te poti na goro, zdaj smo pa recimo na gori in lahko nazaj dol gledamo, v bistvu pa pilimo še tiste zadnje mogoče segmente ali pa trenutke, ko so potrebni. Kaj pa, če bi recimo te postavil zdaj, da si še enkrat prideš na ekonomsko fakulteto, kaj bi si rekla kot študentka pa neko nasvet, vizijo za naprej? Bi še to dodala, kar si rekel, potem pa prideš navzgor. Življenje je tako zanimivo, da potem, ko pa ti eno formulo usvojiš, ti pa ponudi nova vprašanja, nove izzive, pa si spet nekih na začetku, ampak pred novimi zagatami. Jaz sem se ciklala v preteklosti tudi kot del neke svoje poti, ki sem jo mogla prehoditi, da sem bila tudi večkrat v vlogi žrtve, pa sem se potem malo spraševala, kako bi mogla kaj drugače, pa si kaj učitala, tako za nazaj. Pa sem nekako prišla do tega, da enostavno točno tako, kot je bilo, je moral biti, zato da sem danes tukaj, kjer sem. Sicer to je malo tako, ta Steve Jobs sistem, connecting the dots, in ko si nekje, potem za nazaj ima vse svoj smisel, pa se vse zelo logično, pa zelo pravilno zdi, ko si pa pač v dani situaciji, pa ni nujno, da čisto čutiš, ampak res ne bi nič spremenila za nazaj, vse je imel svoj smisel, če le lahko bi se sam večkrat po ramah potrepljala, pa si rekla, super ti gre, fajn si in vse bo tako, kot mora biti. Tako, da bi se malo pomirila. Ta moj živčni sistem takrat je bil kar precej navit in se mi zdi, da bi si mogoče sam malo tega več priznanja dala. Da bo vse točno tako, kot mora biti in da me čaka zelo ena taka lepa prihodnost. Pa se mogoče nam tudi danes tega malo manjka, recimo, da sploh zdaj smo dosti podvrženi vsem socialnim vplivom, tenzijam, kako moramo že jutri doseči tisti maksimum, v bistvu, da se mogoče malo premalo usedemo, pa si rečemo bravo, le kje smo, oziroma se potrepljamo, pa si rečemo. Da se ustaviš v trenutku, da nisi v trenutku že potem v glavi na naslednjem koraku. Zato vedno rečem, ta krog, s katerimi se obdajaš. Meni je recimo ravno prejšnji teden ena osebna prijateljica, sva hodile na Rožnik in mi med hojo me je prav tako fizično ustavila in je rekla, a veš, koliko si fajn, poglej, kako vse ti to uspeva, pa imaš majhne otroke, pa to, pa to, pa to. Tok mi je pomenil, da je ona v bistvu prevzela to pobudo in mi znala v nekem trenutku, ko sploh nisem bila z mislimi pri tej stvari, da mi je dala to priznanje, ki si ga mogoče tudi sama še premalkrat dam. Tako da to sigurno, ta pohvala, to je bilo, mislim, tudi kar se tiče razvoja, recimo talentov in potem kasneje pač na delovnem mestu tistih, ki res prosperirajo. Ne morete pohvaliti,
konstruktivna pohvala. Več, ko jo dobiš, bolj imaš tisto zdravo samozavest, da ustvarjaš, da delaš dobro. Konstruktivna, ne, taka upravičena, ne, kar vse povprek. Ampak začne se pa pri sebi, da si ti jo sposoben dati. Je pa sigurno ena taka praksa, ki je pa pravilo za vse. Je pravilo za vse, našla. ampak je najtežja, ne, ker pač najtežje sami sebe pohvalimo, ker smo itak skozi v tej tenziji. Nekdo je vedno boljši, ne, in skozi sledimo, pa si moč mislimo, nismo še tam, ne. In smo moč kle tisto, da si moramo pač preprosto reči, bravo, smo že kle. Da smo svoji kritiki najhujši, ne, to je itak. Pa bi moč zdaj malo zajadrala pa v te začetne korake v svet, poslovni svet v začetka kariere. Rekla si, da si začela v Union Hotels, oziroma si rekla, jaz sem si to prebral, tako sem jaz to izbrskal, pa me zanima, kako ti je bilo, oziroma ta prehod potem iz fakultete v prvi res realen svet, ko nismo več pri študentski del, ampak je pač real deal. Jaz sem v bistvu z isto etiko, kakor sem opravljala študentska dela, opravljala tudi potem svojo prvo redno zaposlitev, tako da tukaj nisem čutila realno nobene spremembe, ker sem tudi prej delala cel dan in je bil ta prehod zelo smiselen, ne, tako so me v bistvu moja bližnja okolica me nagovarjala, zakaj že prej tega ne naredim, glede na to, da se obnašam točno tako, kot mogoče moji redno zaposleni kolegi. Sem imela pa v bistvu zelo hitro eno priložnost, in sicer, da je ena od ključnih zaposlenih takrat v skupini odšla na porodniško in se je sprostila ta vodstvena pozicija. Tako da sem kmalu, ne vem, mogoče 2 leti zatem, ko sem začela, že imela priložnost v bistvu voditi en oddelek. Tako da sem prišla v ene take velike čevlje in kot mlada vodja po eni strani izkazovala zelo veliko motivacijo, ambicijo, prinašala en svež veter, imela ogromno energije. Tudi zopet bila sem v drugem ciklu kot moje starejše kolegice, ki so bile že mamice prvič, drugič. Ampak po drugi strani sem pa imela manko izkušenj, tega ne moreš nadomestiti z nobenim znanjem, teoretičnim, z nobenim zagonom in tako naprej. In tukaj v bistvu se je potem ta, bom rekla, distinkcija začela kazati skozi to, da nisem delegirala, ker nisem hotela biti percepirana strani kolegov, da tega ne zmorem ali pa ne vem sama, da sem zelo veliko pač stvari opravljala sama, da sem res prva prišla, zadnja šla, zelo veliko delala na tem vtisu, da me bodo tako zaznali, ker sem se zavedala pač te svoje mladosti. Tako kot sva tudi prej nakazala, bila sem sama sebi sigurno največji kritik, nič se nisem po ramah potrepljala v tistem času. Sem imela pa vrhunske rezultate in kljub temu, pač, da je meni ekipa mogoče sledila, dosegali smo super rezultate, niso mi sledili zaradi tega, mogoče ker bi mislili, da se ob meni lahko tudi oni razvijajo, ampak bolj zaradi tega, ker je pač tako bilo, da sem bila jaz na tisti funkciji in nekako, tako kot vodja zastav, tako se potem stvari izvršijo. Tako da tukaj bi rekla, da je bila ena ključna razlika med mano vodjo v tistem času, pa potem recimo 10-15 let kasneje. Kot je ekipa sledila zato, ker so bili radi v tvoji družbi, ker so si želeli tudi tvoje pozicije, Jaz sem delala svojo prvo vodstveno pozicijo zelo neatraktivno, s tem, ko sem cele dneve tam visela, na vse poti sem šla iz kovčka v kovček, živela, bila na 100 koncih in tako naprej. To noben si ni želel moje funkcije, ker je ni plače, ki ti to upraviča, da potem nimaš res nič prostega časa in tako. Ja, ampak tebi se je takrat verjetno zdelo dobro, Mislim, ti si bila v tem svetu, da to more biti, Tako, jaz nisem znala drugače. Pozabila si pa na to verjetno sliko, kaj drugi v bistvu vidijo, koliko zahtevno oziroma koliko časa to vzame in zaradi tega mogoče pa. Plus nisem si znala predstavljati, da do rezultatov lahko prideš tudi na drug način. Takrat recimo meni asertivna komunikacija ni kaj veliko pomenila. To je bilo meni normalno, da se usedeš, se zmeniš, ti boš to naredil, jaz sem to naredila in gremo na delo. Nisem mogoče vodila z neko veliko mero empatije, ker je bilo enostavno na moji zrelostnem razvoju to pač ni še imel mesta. Sem mogla tudi po strokovni plati zelo veliko še vedno takrat osvojiti in tukaj ti nobena fakulteta ne more ponuditi
nekega, bom rekla, orodja, ki ga moš potem absolutno nujno čez prakso pač izkusiti. Zdaj, če grejo te koraki zelo hitro, seveda nekje se pozna potem ta handicap. No? Jaz verjamem, da tudi če zdaj recimo gleda kakšna od mojih bivših kolegic oziroma članic moje ekipe, verjamem, da one mene niso tako zaznale. Da sem jaz zelo skrbno pazila, kako bom do njih komunicirala, da se bodo počutile dobro na delovnem mestu in tako. Ampak to je bil ta občutek v meni, ki je potem, konec koncev tudi to, kar sem na začetku malo nakazala, privedel do tega, da sem bila od sebe pa zelo umaknjena. Sploh nisem vedela, kdo sem. Ta avtentičnost, ki je mogoče rdeča nit mojega današnjega obstoja, da sem tudi ponosna na določene svoje unikatne posebnosti, ki jih imam tako kot vsi, takrat sem skušala vse te vršičke porezati in se zelo veliko učiti, izobraževati, hoditi na individualne treninge, vse, kar bi meni pomagalo, da jaz lahko to hitro tečem, kakor sem mislila, da se od mene pričakuje. Ampak rezultat je bil vrhunski, mi smo takrat tudi izvršili eno veliko prenovo, to je bil čas te večje gospodarske krize, ko je bil turizem v enem krču, pa smo šli kljub temu v to, pa v bistvu želi rezultate, tako da potrditve so prihajale od zunija, ampak ta občutek noter pa kar se ni dal s tem pomiriti. Koliko si bila pa stara, ko si prevzela to vodstvo, če ni skrivnost? Ne, tam enih 26 verjetno, kaj tasga. Tako. Zelo hiter. Ja, hiter. Takrat recimo, če si predstavljam, da so bile moje kolegice recimo mojih let zdaj, nepredstavljivo recimo, pač z trenutne moje poze, ampak so mi pa vsi priznavali ta žar, žar v očeh, ko govorim o našem hotelu, o destinaciji, bila sem tudi strani tujih, recimo potencialnih bajerjev oziroma nekih naročnikov, prepoznana kot ambasadorka Slovenije. Tako, vsi so videli to željo in se mi zdi, potem človeku marsikaj odpustiš. Če ti vidiš to iskreno željo po ustvarjanju dodane vrednosti, po kreiranju, po tem, da sem res uživala, in to sem je pa videla, da sem uživala v tem, kar delam in bila kot ena pač neusahljiva energija od jutra do večera, se mi zdi, potem tudi malo zamižiš mogoče na tiste stvari, ki pa niso bile čisto v skladu z mojo titulo. Tako. Kaj pa mogoče, se mi zdi smotrno tle vprašanje, ta percepcija drugih do osebe, pač bila si stara le 26 let, zdaj si vodila neki oziroma si imela neko odgovorno pozicijo, ta percepcija njihova do tega, recimo ti si podala neko idejo, pa imela neko vizijo, kako jo recimo so na drugi strani sprejemali starejše ženske, starejši moški, ki so bili pač že nekaj časa na teh vodstvenih položajih? Sigurno, že zdaj, ko razmišljam o tem, malo bolj plitko diham, ko se malo spomnim, sigurno me na začetku niso pozdravili zelo z odprtimi rokami in enim takim aplavzom. Jaz mislim, da tudi težko bi to pričakovala, bi bilo zelo nerealno, ker si nihče ne predstavlja, da bo njegov nadrejeni po strokovni plati manj izkušen, da bo to nekdo, ki nima odgovorov na tvoje vprašanja, kar se tega tiče, ampak bo pa nekdo, ki ti bo dal proste roke, ravno zaradi tega, bo nekdo, ki bo ta manko mogoče nadomeščal na druge načine. Spet, turizem ni visokointelektualna panoga, to je panoga, ki temelji na socialnih veščinah. Se pravi, tukaj ne gre za to, da jaz nisem vedela, kako se vrednoti delnica po beta koeficientu in zaradi tega bila hendikepirana. To se moramo zavedati. To v panogi, kjer bi bila ta stroka na nekem višjem nivoju poznavanja tematike, bi to sploh ne bi bilo realno. Ampak, kakor so mi na začetku izdajali kakšno nezaupnico, pa moram reči, da sicer kot ženska nisem imela kakšnih takih slabih izkušenj ali pa da bi bila videna, dojemana kot manj sposobna, manj inteligentna in tako. Vseeno mogoče čista prvi vtis, vsi mogoče moški kolegi v ekipi niso jih predstavljala ene blondinke, da pač pa še toliko mlade, da bo njim delegirala njihovo delo. Tako. Ampak to je bil občutek samo na prvo minuto. Zelo hitro smo mi prešli v en tak odnos, kjer smo se kot ekipa dobro med sabo razumeli in to je bil temelj. Jaz sem jim tudi to transparentno komunicirala, da jaz sem tista, ki sem pripravljena več delati, več prevzeti,
ampak da mi je zelo pomembno, da gradimo te odnose, ki temeljijo na zaupanju, na transparentnosti, da si odkrito povemo stvari. In se mi zdi, da s časoma potem je to prevladala, ne? Bolj ta moja bubbly osebnost nad tistim hendikepom, ki sem si ga tudi sama priznala. Ne? Tako da nisem bila pa prav asertivna v postavljanju svojih meja, to se je bolj kot proti moji ekipi recimo izražalo napram mojim nadrejenim ali pa napram mojim strankam, ki so me lahko klicale praktično kadarkoli. Nisem nikoli rekla ne, vedno sem dajala delo pred sebe. Tako da to so bili tisti začetki, ne? Zato vedno rečem, neko odrekanje je bilo, zato da so bili na drugi strani rezultati. Če bi bila zelo taktna, pa zelo prizanesljiva do sebe, pa tako verjetno take priložnosti tudi dobila ne bi, ne? Ker so bili vsi realni faktorji proti v resnici. Sem se pa takrat dokazala, moram povedati, sem imela nadrejenega, ki me je izzval do mere, da mi tudi pogodbe o tej funkciji ni dal 1 leto. In sicer sva se čistko zmenila, 1 leto mi da on časa, če se izkažem, dobim pogodbo in funkcijo. Če se ne, itak vemo, ne, potem pač v tistem prostoru verjetno ni zate nekega mesta. In v tistem letu, ne, to je pa zame, ker sem bila tako ciljno naravnana, bilo eno veliko gonilo in sem točno videla pred sabo, ne, kaj je tisti target, ki ga moram doseči. In v tistem letu v bistvu me je usmeril ravno na en tak pravi način, da smo prišli v bistvu do rezultatov, si potem tudi neko novo poslovno smer zastavili in kasneje s to isto ekipo v bistvu sem nadaljevala tudi potem svojo nadaljnjo pot. No. Tako da takrat sem si res kupila zaupanje, a ne to, da sem mož beseda ali ženska beseda. Vmes si izpostavila eno tako zanimivo stvar, pa te moram vprašati, sem ne me narobe razumeti. Zelo dobro izgledaš in me zanima, kaj pa vidiš recimo v taki panogi in pa sploh, če zdaj govorimo, da so mogoče ženske še vedno malo podcenjene ali pa iz tega vidika ali plačnega ali pa dojemanja nekih takih rezultatov. Si imela kdaj občutek v bistvu, da bi se počutila na podlagi videza ali pa kaj manj vredno, oziroma si imela kakršnokoli občutek, da iz zunanje strani, ne zdaj interno v hotelu ali pa pač splošno tvojih nadrejenih, čisto zunanje, recimo večje stranke iz tujine, bi imele kakšne druge, ne vem, ideje, pomisleke, kakorkoli. No. Najprej hvala za kompliment, si zelo spretno to speljal. Bom povedala eno zanimivo anekdoto in sicer potem že kasneje sem se v komunikaciji preko mailov pogovarjala z enim večjim srbskim naročnikom, kjer vemo, da je Saša moško ime. In on je ves čas najine komunikacije pač razumel, da se bo z ključno osebo 5-zvezdičnega hotela v Ljubljani, predstavnikom verige, srečal pač z nekim direktorjem moškim. In ko je prispel v Ljubljano, da se bova pogovorila o nekem strateškem sodelovanju in sem jaz stala na vhodu hotela, je on mirno name vrgel plašč, mi dal dežnik, pač, a ne, tako, hostesa stoji pri vhodu. In sem počakala, da gre na recepcijo, jaz držim vso tisto njegovo robo in on vpraša, ne, pač, kje je gospod Saša, da je z mano dogovorjen in se res smeje, pač receptorka pa pač malo pokaže, pa gleda, on me ni videl, a ne, ni videl tistega, kar si je želel videti in je bil čisto v šoku, a ne, je rekel, jaz sem se do sem pripeljal, zato da sem jaz z žensko zdaj pogovarjal o poslu, mislim, če bi jaz to vedel, a ne, čisto je bil šokiran, recimo. Ampak prav tako je rekel? Prav tako je rekel, ja, ker ni, v bistvu, tako je bil presenečen, da je narobe ocenil to celo situacijo, da se tudi ni v tistem momentu, ki je veliko zadržal. No, na koncu smo sklenili vrhunski dogovor in se je iz tega rodilo eno res lepo sodelovanje in tako, ne bom rekla, prijateljevanje, ampak tako, da so se oba temu nasmejala, je bil on v veliko večji zadregi kot jaz. Tako da to je bil en tak redkih v resnici momentov, zato je tudi taka zabavna anekdota, ki jo danes rada povem. Takrat, ko sem imela sama največ problemov s svojim izgledom in je največ moje negotovosti iz tega izhajalo, takrat sem tudi največkrat iz moje okolice dobila kakšno tako ali pripombo oziroma pogled. Danes recimo, ko sem nehala ugašati to svojo svetlobo in sem ponosna na to, da se nasmejem, da sem prezentna in tako naprej lahko tudi opazna,
pa sem v resnici veliko bolj izpostavljena, ker za mano ni ene tuje blagovne znamke ali pa neke verige, za katero bi se jaz lahko majčkeno skrila, pa ekipe ljudi, ki bi mene spremljala na kakšnem dogodku. Danes pa nimam recimo teh težav, tako da veliko izhaja iz nas samih. A ne? To, dokler sem jaz jemala kot eno oviro, oziroma da moram z znanjem, z načinom izražanja, s tem, kako jaz naredim vtis, takoj zakriti ta prvi zunanji efekt, takrat sem imela tudi iz okolice največ takih impulzov. Takrat, ko nisem vedela, kako biti prijazna, kako biti strokovna, kako ponižna, ko sem sama iskala tisto mero, danes, zato pravim ta avtentičnost. Danes, ko sem zvesta sama sebi, še noben naročnik mi tega ni rekel, ker dvomim, da bi kdo plačeval tako iskreno, če se vprašam. Neke svetovalne storitve oziroma zaupu kot investitor enega večjega hotelskega, recimo nastanitvenega objekta, zaupal to pot od tega, da imamo gradbišče, pa tisto prvo idejno zasnovo do ključa hotela in potem treninga osebi samo, ko dobro izgleda. Realno res tako dobro vem, da ne izgledam. In sem si potem tudi sama večkrat tako rekla. Ali pa sem rekla, ja, pa ti je nekdo odprl vrata, priložnosti. Ja, ampak da ti nekdo odpre vrata priložnosti, da prideš do razgovora, ni garancija, ti od tega ne boš dobil funkcije, ker ga ni norca, ki bi to potrdil, pa si sam toliko enih težav nakopal. Ampak sem se sama veliko bolj jezno, pa tako razjarjeno, občutljivo, prizadeto odzivala na takšne, recimo, impulze, takrat, ko sem jaz imela s tem problem. Danes, ko se mi zdi to, da če bi recimo danes ti meni rekel, dobro izgledaš, bi jaz to asociirala s tem, da skrbim zase. Da sem fizično aktivna redno, da skrbim, da zdravo jem, da vzdržujem nek življenjski balans, da redno meditiram, da se izobražujem, kalim v nekih mehkih veščinah. To je danes meni ta pojem. Ne bi rekla on misel, moje lase, oči, višino in tako naprej. Tako da zato res ves čas ta osebnostna rast, to, da enostavno po eni strani tiste svoje travme oziroma pač neke okoliščine predelaš, potem, da se pomiriš sam s sabo, da ugotoviš sploh, kdo si, da si ponosen na to, in potem kariera je samo vzporednica temu. Ne gre eno brez drugo ali pa prehiter ena druga plat. Vedno je nekaj, kjer potem malo trpi. Ampak do te točke si mogla priti, ne? Ja. Ampak me pa res zanima, v tisti točki takrat, ko je bilo, koliko si mogla v bistvu sebe zadržati, oziroma kakšne občutke si imela takrat, kot je to rekel, oziroma kako si odreagirala, ker zdaj imamo tukaj lahko opcije, da odreagiraš totalno, da padeš ven, recimo, in pol tega posla verjetno ne bi bilo, ali pa pač v bistvu malo požreš, si malo ponižen, malo preslišiš mogoče, pa to me zanima. Kako ti je delovalo takrat v tistem momentu? V bistvu tak cel krog sem v glavi odtekla od tega, da mi je bilo malo tako hilarious, res, do tega, da sem se malo nasmejala situaciji, do tega, da me je prizadel, tako, ampak sem imela ta čas in vedno sem si rekla v življenju, ko ne veš, kaj bi rekel, postavi vprašanje. Tako da ga je pač ta situacija čisto iz njegovih lastnih pričakovanj toliko presenetila, ker je rekel, da vseeno komunikacija, da ni pa niti enkrat zaznal, da sva se zelo fajn pogajala tako prek mailov oziroma tisto, kar sva izmenjevala, neke pisne korespondence, da ni niti pomislil. Tako da še danes, pač vsakič, ko sem v neki zadregi, v tem smislu, mogoče iz drugačne strani, je lahko, pa ni na primer videz, ampak je pa lahko, ne vem, to je pa previsoka cena, vedno si rečem, ok, če nimaš odgovora, oziroma vsakršen odgovor zdaj bi bil lahko napaka, ker te sam zapre, postavi neko vprašanje, s čim me pa primerjaš. Ne, to mi je zelo všeč, ta odgovor oziroma ta reakcija na drugo stran, res mi je všeč. Mislim, boljše po mojem ne bi mogli odreagirati v tej točki, ker kakršnokoli drugo verjetno odziv bi bil lahko slabši v neko smer. Tako, bi samo sebe nekaj zagovarjala, samo spet jaz iskala neke kontraargumente, oddaljevala bi se od tega cilja. To je bil, da midva skleneva nek partnerski poslovni dogovor. To je bil cilj. Tako. Tako da ja, to je v bistvu že kar ena taka zelo pomembna veščina na teh vodstvenih položajih, oziroma neka taka kompetenca, ki je ica mas in moramo včasih malo požreti, pa malo razmisliti, preden reagiramo na navzven. Ta moč pavze. Pa mogoče, če bi zdaj
malo smo že proti koncu. Še vseeno me zanima glede Intercontinental hotela Ljubljana. Tukaj si bila vodja marketinga in poprodaje oziroma direktorica marketinga in poprodaje. Ne vem, čisto od štartnih faz oziroma postavitve nekih vodstvenih treninga ljudi in pa potem tisto glavno odprtje. Tako, če bi malo strnala, kako je vse tukaj potekalo, pa mogoče kakšna zelo zanimiva izkušnja, anekdota in pa mogoče kakšen tak fail, ki ga recimo niti ne vemo. Ja, ta postaja mi je bila v bistvu zanimiva ravno zato, ker je šlo pa za luksuzno verigo, za neko mednarodno znamko, kar je pomenilo, da si kar naenkrat povezan s celim svetom. Gre za managed hotel, to pomeni, da v bistvu matica praktično odloča o vsemu, o načinu kadrovanja, o strategiji prodaje, marketinga, načinu postavljanja cen. Ogromno tega je kot v nekem šolskem sistemu neka ekipa ljudi predpripravlja in si potem ti kot nek executor. In mene je to zelo zanimalo. Intercontinental, IHG, ta veriga je zelo znana kot ena biblija hotelov. Ima zelo stroge standarde in zelo premišljene načine, kako ljudi pripelje do tega, da bojo pač te standarde potem tudi izvajali. Tako da ta del me je zelo privlačil. Jaz sem v bistvu začela kot pre-opening manager, to pomeni 9 mesecev pred odprtjem hotela, s ciljem, da v prvi vrsti najprej zaposlimo 100 ljudi, da jih streniramo, prinesemo na trg nekaj novega. Takrat tazga hotela, takšnega ugleda in s takimi standardi tukaj ni bilo. Se pravi, nisi mogel samo čez cesto vzeti izdelanega kadra, pa samo mogoče malo specifik na novo nastaviti, ampak v bistvu ljudi, ki so delali po drugih ali restauracij ali pač drugih nastanitvenih objektih, izšolati na en čist popolnoma drug nivo. Če sem zelo plastična, že na samih zaposlitvenih recimo razgovorih, ko si iskal recimo portirje, ali bi bil pripravljen prelepiti ta svoj tatu, ker pač v 5-zvezdičnem hotelu na vidnem mestu tatu nekako ni skladen z standardi. Se pravi, poseganje v zunanji videz. Tega v nekem 3-zvezdičnem hotelu ni. Je fokus samo na servilnosti. Tako da tukaj recimo vidiš tudi kulturno, kako se v bistvu ljudje odzivajo na takšne, bom rekla, provokacije, lahko rečeš. Kako se Slovenci? Ja, tako si lahko kar predstavljava, da recimo je bil to večkrat potem kar en tak kamen spotike. Pa recimo takrat je ravno začela prosperirati ta dostavna služba hrane in pijače na dom, kjer so urniki fleksibilni, kjer v bistvu kontakta z naročnikom ni, sam določaš, kdaj boš pelil, do katere lokacije, zraven si še malo fizično aktiven. Dobra postavka, vzporedno z recimo enim takim hotelom, kjer moraš znati tuje jezike, se moraš znati obnašati, moraš pozdraviti v točno določenem zaporedju besed, zraven še malo se nasmejati. Tako, je v bistvu, če nekdo išče instant zaslužek, pa eno hitro pot do zaslužka, je kar malo bolj smiselna tista druga pot. Tako da v bistvu zaposliti ta prvi val ni bil tak problem, ker je vseeno en tak hype prišel zraven s to blagovno znamko, s tem prestižem, luksuzom, ampak potem obdržati ta kader, ko se je pa začel poznati to, da so tukaj dolgi urniki. Takrat, ko smo vsi najraješ prosti, takrat so hoteli najbolj polni. Dogodki so zvečer, vikendi, prazniki, počitnice. In da je težko v bistvu ta balans dosegati. Mislim, s tem sem imela tudi sama osebno pač vsa leta, bom rekla, neko težavo, še posebej potem, ko sem imela privatno kakšne druge cilje. Tako da potem smo pa v bistvu začeli pisati to zgodbo. Najprej si je bilo treba kupiti zaupanje naših šefov v bistvu iz headquartersa, ki določeni o Sloveniji niso imeli v bistvu sploh nobenega znanja, nobenih informacij, nobenega priklica. Tukaj so tudi Američani, ki v bistvu o Sloveniji čist nič ne vejo. In bolj kot so bili oni podporni,
bolj kot smo jim mi prišli blizu, bolj so nas umeščali v določene svoje distribucijske kanale, umeščali v svoje te masovne newslettere in tako. Se pravi, res je bila to smiselna formula, da vlagamo, v ta naš odnos. In takrat v bistvu sem zopet bila na tem, nisi se šolala na neki priznani tuji hotelirski šoli, kako je lahko v Sloveniji kar dovolj, da ste taki malo samouki pa tako, tako da se srečaš pa na drug način z določenimi specifikami, ki jih pač oni recimo dojamajo v prvi fazi kot omejitve, ampak potem kasneje, recimo jaz sem dobila, certifikat za najboljše odpiranje hotela, pa priznanje za posebne dosežke in tako naprej. Sem vse to not prinesla in še več, ampak zopet je mogel biti ta lup, da pač kot Slovenci nimamo nekega takega ugleda. Mi smo plasirali prvi pač ta hotel na trg. Zdaj vsak novi, ki bo že malo lažje. Ko pa utiraš neko pot, je pa to kar en tak del cikla, ki se ga je treba zavedati. Ob tem hotel opening, meni so takrat kolegi moji vsi rekli, to narediš samo enkrat v življenju, ker je enostavno angažma časa, ki ga v to vložiš, tak, da res čisto vse trpi. Vmes zamujaš vse rojstne dneve, obletnice, vse gre mimo tebe, ker je toliko zahtevno in toliko enih stvari je treba urediti, preden se hotel odpre. Mi smo odprli konec septembra in to odprli smo 100% zasedeni. To je za nek operativni obrat izjemno zahtevno. Ti moraš imeti malo soft openinga, da malo predpripraviš, pač počas, da vidiš, a laufa ta sistem. Pač mi smo pa odprli in v ta glavni sezoni tako celo nek overbooking je bil, kako se potem s tem soočati. Tako da spet je ključno vlogo v bistvu odigrala ta res vrhunska ekipa. Bili smo kot družina, toliko časa smo skupaj preživeli, da res si tako veliko več kot samo sodelavc. Tudi sama sem bila odgovorna, da si formiram seveda svoj tim in sem si izbrala take, ki smo si bili zelo kompatibilni in s koncu tudi komplementarni, ki smo drug drugemu ogromno enega prostora za rast omogočali. Tako da ta prva polovica leta je bila izredno zahtevna, potem še kakšno leto, da se je malo to vpeljalo bolj v neko rutinsko prakso. Jaz sem potem pomagala tudi kot task force v tujih odpiranjih hotela, tako da sem bila potem pa že dosti izurjena, da sem tudi vedela, kje lahko kakšno bližnjico, kje je treba dati res veliko fokusa in da sem tudi dobila potem to potrditev, da če mi je tukaj tako uspelo, da potem lahko tudi v bistvu ta znanja prenašam na druga tržišča. Tako da smo res, mislim, da to je bil en tak hotel opening, ki še vedno odzvanja, kljub temu, da je tega zdaj že kar 7 let, da je eno tako posebno priznanje, ko pač v prestolnico pripeljaš en hotel 5-zvezdične verige, ki tudi prestolnico uvršča na en svetovni zemljevid. Ni to samo hotel opening, ampak je pač dejansko cel kup recimo ljudi po svetu je takšnih, ki potuje z namenom, da bivajo v dotičnem hotelu in potem v bistvu prilagodijo destinacijo temu, ker vejo, kaj pričakovati. Veriga prenaša nek standard, sigurnost, upravičuje neka pričakovanja in ti točno veš, če si tak signature koktajl pil v Sydneyju, ga lahko zelo podobnega tudi v Ljubljani. Vem, kakšno bo ležišče, vem, kakšen bo blackout, kakšna bo kvaliteta preproge, ne vem, kakšna bo gostota tkanja tistega tekstila, vem, kakšna bo brisača na vtip, in to potem daje neko zaupanje, da se odločiš mogoče tudi za destinacijo, ki ti ni čisto na prvo žogo. Gremo res v detajle. Ja. Zdaj pa mogoče tukaj ena izpostavima, se pravi ekipo, res velik poudarek na ekipi in pa na ciljih, je bil cilj je bil dosežen, 100% zasedenost. Pa mogoče bi tukaj navezal na en zadnji del pogovora, tudi zdaj na svoji podjetniški poti, samostojni poti, poleg mehkih veščin oziroma komunikacije, asertivne komunikacije, nastopanja, tudi učiš postavljanja ciljev, pa bi mogoče za konec dala eno zaključno misel ali pa nasvet, kako si najbolj učinkovito postaviti cilje, pa je to za študij ali pa za potem kariero. Ja, te mehke veščine so mi res prirasle k srcu, ker v bistvu nekaj so tista trda znanja, teorija, formule, nekaj je pa ta tvoj unikaten način, kako jih plasirati in vse je v tej gradnji mostov z ljudmi.
Da si ne postavljaš zidov in to nekako želim pač skozi različne modele ponuditi tudi na trg, poleg seveda teh hotelirskih svetovanj. Kar se tiče ciljev, bi pa rekla tako, da je treba sanjati na veliko in da dokler ti cilja ne vohaš, ne čutiš, ga nisi sposoben otipati, si ga v misli predstavljati, zmanifestirati, res nimaš možnosti, da se zgodi. Pa ne zato, ker bi bilo to kakšne čirule čarule, ampak zato, ker dokler ti sebi ne daš tega priznanja, da si tega cilja sploh vreden in da se vidiš, kako v bistvu ga boš doživel, kako se bo ta cilj občutil, ko ga boš imel, takrat šele si ti ozavestil svoje razloge, zakaj, in v bistvu delaš potem tudi korake proti temu. Ne gre obratno. Če si preveč smart v postavljanju ciljev, lahko marsikatere sanje s tem lahko tudi zatreš. Saša, jaz bi na tej točki zaključil naš pogovor. Želim ti še veliko uspehov in doseženih ciljev. Hvala, ker si prišla. Hvala, Filip. Ta pogovor je minil, kot bi trenil. Res je. Hvala.